Pravica pravic je pravica živeti, biti otrok, za srečo rojen. Tata in mamo ob sebi imeti in njima padati veselo v objem. Lepa pravica je teči po trati, ne biti kot trava teptan, učiti se brati in biti med brati, enakovreden in spoštovan. Rasti, kot rastejo jelke in bori, poslušati pesmi, ne poko granat, in potem enkrat ob majniški zori reči nekomu, imam te rad. In še, biti duša v svetu brez duše, majhna svetlova sredi velike teme, ali vse kaplja v obdobju suše, ne biti nihče, a otrok, ki je vse. Poslušati pesmi, ne poko granat, besede, ki imajo močno sporočilno vrednost. Besede, s katerimi lahko pospremimo stoletnico izbruha prve svetovne vojne. Hvala Patriku za izrečene Pavčkove besede. Cenjeni gost, primarij dr. Vasja Klavora, spoštovani obiskovalci, dober večer. Prva svetovna vojna naj bi končala vse vojne, a postregla je z veliko neusmiljenostjo. Velikanskih posledic ni pustila samo na frontah, temveč tudi v življenjih ljudi. Spremenile so se navade, običaji, vsak dan. Danes bo spregovoril človek, ki ga štejemo med najboljše slovenske poznavalce tega obdobja. Primarij dr. Vasja Klavora, kirurg, politik in zgodovinar, se je z vsem srcem posvetil proučevanju vojaške zgodovine Posočja. Kot dolgoletni gorski reševalec in gornik je prehodil vsa prizorišča velike vojne v Posočji. Pisati je skušal neutralno, brez navijaštva za eno ali drugo upleteno vojsko. Pred leti je v izidu knjige Škabrijel na vprašanje občinstva, katerih tem se bo še lotil, odgovoril, da je s tem končal, da je vojno treba končati. Pa vendar je potem nastalo še kar nekaj del s to tematiko. Predlagam, da nam kar sam pove oziroma predstavi, kaj in zakaj. Primarij dr. Vasja Klavora, izvolite. Hvala za te uvodne besede, ki jih je spregovorila. Res je, nekako čudno se sliši vojna na eni strani, na drugi strani zdravnik, ki je humanist v vsem svojem prepričanju, tudi ob tem, ko je pisal o vojni. In morda bom o tem svojem kratkem nagovoru vam poskušal povedati, zakaj je do tega prišlo in kaj sem opisoval. Predstavili so me, da sem doma iz Posočja, res je, iz Tolminskega. Vse svoje življenje sem delal kot kirurg v Šempetrski bolnišnici 41 let. Usoda se je tako zasukala, ne da bi o tem karkoli pomislil, da so me potem izvolili v parlament in da sem se seznanil še s tem, kako je v parlamentu in kako je v politiki. Zdaj sem 4 leta že v penziji, v popolnem miru in uživam v tem, da delam to, kar me najbolj veseli. Ko se zdaj spominjamo, ne praznujemo, ko se zdaj spominjamo stoletnice začetka prve svetovne vojne leta 1914, ki še ni zajela za svojo podobo naših krajev, ampak je že prizadela naše prebivalstvo, saj so leta 1914 mnogi naši možje in partije morali hoditi na bojišče kot avstro-ogrski vojaki. Na delu, ki poteka od Bovca oziroma od Rombona nad Bovcem pa do morja, to se pravi ob sami reki Soči, je zraslo novo bojišče, tako imenovana Soška fronta. Ker so se izbrali eni in drugi to za bojišče, seveda tukaj ni bilo prostora za tiste, ki so tam živeli. Zato so jih pognali v begunstvo. Ljudje
iz kraja v Soči so se morali odseliti oziroma so morali oditi od svojih domov. Smatramo še danes, da je to največji eksodus slovenskega prebivalstva, dost bi rekel, da tedaj največji eksodus slovenskega prebivalstva. V svojih knjigah so se omejil na opisovanje vseh teh dogodkov. Moram reči, da sem veliko bral, veliko sem prehodil, kjerkoli, kakorkoli sem pisal, to sem, bi rekel, krajevno doživel. Imel sem čudovitega mentorja, to je bil moj oče, Primorec, doma iz Bovca, ki je predaval tudi zgodovino. In čeprav sem se v svojo poklic odločil že zgodaj, da se posvetim medicini in sem ta poklic upravljal tudi 41 let kot kirurg, mi je vseeno to dvojno življenje, to drugo življenje, ta želja po spoznavanju zgodovinskih dogodkov, pripovedi mojega očeta, vsi ti kraji, ki sem jih prehodil na Primorskem, na svoji ožji domovini, so mi nekako spodbudili, da sem se potem pozneje odločil, da o tem tudi pišem. Morda me, ko ste vprašali, kako sem kot zdravnik, humanist, lahko pisal vse te zadeve in se toliko poglabljal v te vojne razmere. Res je, poskušal sem pisati zgodovinske stvari, pisati zgodovino, vendar kljub temu me je vedno spremljala tudi ta zavest, kaj sem po poklicu. Težko je bilo včasih mi pisati o grdih stvarih, ki se težko berejo, o ubijanju, o umiranju in tako dalje. Kajti vedel sem kot zdravnik, kaj to pomeni. In morda je lih ta ton v mojih knjigah malenkosto drugačen od tistega suhoparnosti, tistega morda včasih zgodovinskega navajanja določenih delov, da tudi tu podajam pogostoma svoje komentarje, ki bih lahko sklenil z enim samim vprašanjem. Zakaj je bilo to vse potrebno? Čemu tako trpljenje? Čemu tako umiranje? Severni del je pravzaprav v našem alpskem svetu, skoraj razpostira se skoraj tja do Nove Gorice, do naše Gorice. Južno od tega, od Goriške ravnine, se razprostira Kras. In prav na tem kraškem delu bojišča so se dogajale grde stvari, kajti branilci, avstro-ogrski branilci v 11 ofenzivah, v 11 napadih italijanske armade niso popustili, vendar so se le umaknili po 6 soški bitki, avgusta 1916. leta. Eden od hribov, ki so v zaporedju od Dobrdobskega dola grejo proti vzhodu, je tudi Fajti hrib. Bil sem študent, ko sem bil v Ljubljani in ko sem stanoval pri stricu, ki je bil invalid. Malo sem takrat vedel, v moji prvi svetovni vojni, velikega poudarka tudi v gimnaziji, v prvi vojni ni bilo, ampak zelo malo o tem, kar se je dogajalo pri nas, na žalost. No, in ta moj stric mi je prvikrat omenil tudi Fajti hrib. V teh svojih knjigah sem morda v prvi knjigi dobil še podatke o tistih, ki so to vojno preživeli. Namreč nešteti, ki so to vojno preživeli, ali kot vojaki, ko so morali v avstro-ogrsko vojsko že 1914. leta na vzhodno bojišče, ali tisti, ki so 1915. leta morali tudi v begunstvo.
Kakšen je bil seveda rezultat ob koncu te vojne? Veste, Primorska je ostala izven meja Jugoslavije in ta žalost je tudi nadaljevala po drugi svetovni, vojni. Čeprav je bila cela Slovenija, bi rekel, zajeta v to vojno dogajanje prve svetovne vojne, je treba reči, da prebivalstvo, ki je živelo v tem predelu, kjer je potekala Soška fronta, je to zaznamovalo za desetletja in za desetletja. Če bi bili te fanti, ki so umrli tam v velikem številu, ponovno, glede na mali slovenski narod, velik krvni davek, potem bi se zavedali, da niso umrli za manj. Tem lepem, zgodovinskem, častitljivem, zgodovinskem spominu teh ljudi, ki so morali še danes ostati za drugo mejo. Ko sem pisal te knjige, bom rekel, sem se seznanil številnimi ljudmi, številnimi zgodbami. Poglejte, to so slovenski kraji, ki so danes v Italiji. In naši Slovenci se tega zelo zavedajo in so trdni Slovenci. Veseli me, da smo veliko posvetili tudi vsemu temu dogajanju, da je nastalo kar veliko del, ki opisujejo to dogajanje prve svetovne vojne. Seveda, bile so to zgodovinske okoliščine, ki niso bile ravno prid temu. Nismo mogli o tem veliko razpravljati, če smo živeli recimo tudi v državi, kjer je bilo glavno mesto Beograd. Beograd, ki je bil na drugi strani, ki je imel drugo vojsko od tiste, v kateri so bili naši dedje in očeti. Seveda so bile vse te zadeve, ki so se tega dogajale, vsi ti hudi boji, med eno in drugo monarhijo, seveda tudi usodni za nas. Izgubili smo veliko ozemlja. Izgubili smo koroški del slovenskega ozemlja, izgubili smo slovenski del slovenskega ozemlja, izgubili smo Gorico, izgubili smo Trst. Prav lepo je videti danes vojake ene in drugih strani tedanjih nasprotnikov, ko stojijo skupaj ob grobovih enih in drugih. Moram reči, da smo kar dostojno v zadnjem času se lotili opisovanja vseh teh dogodkov. Veliko avtorjev se je napisalo mnogo, bi rekel, del, ki nam približujejo to obdobje in nas seznanjajo s tem obdobjem. In tudi posneti so dokumentarni filmi in mislim, da se bojo v tem obdobju še veliko tega dogajalo. Vesel sem bil, da so te moje knjige prevedene tudi v nemški jezik, v mačarski jezik. Posebno vesel sem, da so prevedli eno mojo knjigo tudi v italijanski jezik. Toliko o tem mojih pripovedi. Jaz vam nisem prekladoval vsebine mojih del. Vesel sem, da sem jim to uspelo, da sem lahko to napisal ob mojem delu, ki ni bilo ravno veliko časa. Tudi v zadnjem obdobju, ko sem bil v parlamentu, ne. Ampak ustrajal sem in te moje knjige so res plod mojih učenih ur. Hvala lepa za pozornost. Primarij dr. Vasja Flavora, Mohorjeva založba Celovec, Patrik Marčetič, dragi obiskovalci, hvala. Velika in velika vojna. Naj zaključim z naslednjimi besedami. Ljubezen do miru se prične s tem, ko prenehaš govoriti o pravičnih vojnah. Hvala.